Matthias! Hey Matthias! Alfred! Hey Alfred! Finale absolutno. 100 metrov hrbtno. Na progi 5, bom rekla, kar glavna zvezda, Ašvin Vildagor, Španec, ki je že bil svetovni rekorder v tej disciplini. Imamo pa seveda tudi naše tekmovalce, Robi Žbogar, če ga omenim, drugi, če že danes v vodi, 3 naslove že ima. Tukaj je zdaj favorit za 4. naslov. In Ašvin Vildagor, ki sem ga omenila, najhitrejši na 50 metrih, 26.92. Od naših pa prav Robert Žbogar, najhitrejši na obratu 29.33. Imamo pa v finalu kar 2 tekmovalca Inles Ribnice, torej še en klub, ki prihaja v ospredje, 2 finalista, kot rečeno Jan Zajc in pa Anže Pavlin sta to. Kako se bo razpletlo v bazenu? Ašvin Vildagor iz Španije 55.29, 55.29, Jonathan Masakant iz Švice, Switzerland 57.50, 57.50, Matthias Gidesen, Danska, Denmark 57.53, 57.53, Radoslav Kavečki, Poljska 57.76, 57.76, Robert Žbogar, Gorenjska banka, Radovljica 58.86,